Dober večer, dobri ljudje in pozdravljeni v oddaji Večer v kavarni Hajek. Kako migracije vplivajo na gospodarstva posameznih držav in kako na blaginjo državljanov? To bo tema današnjega večera. Z menoj je gospod Bogdan Sajovic, novinar in urednik zunanje politične redakcije v reviji Demokracija. Bogdan, lep pozdrav v kavarni Hajek. Lep pozdrav, živja. Bogdan, če začneva z neko aktualno zadevo. V Angliji so bili zdaj občinske volitve. Tam laburisti in torjevci, se pravi levica in desnica, ta etablirana, je izgubljala glasove. V glavnem naplavilo pa precej, ko bi rekel, političnih strank in posameznikov, ki so privrženci islama. Torej, velika zamenjava je že resničnost. Ja, v bistvu ja. Torej, mi govorimo o teh velikih mestih v Veliki Britaniji, ta so zdaj že precej polna migrantov, takih in drugačnih. Zdaj, trenutno so precej sicer muslimanov, tukaj iz različnih koncev. Tukaj. Ampak zdaj so dobili kar precej... To gre za politični islam. Ja, v bistvu gre, pa še tako je, migranti držijo skupaj. Ja. Oni se lahko regajo med sabo, ampak držijo skupaj. Staroseljci ne. Torej, dosti je bilo terih tudi, kako bi rekel, dosti je bilo tudi staroseljcev, recimo raznih progresivcev, ki so tudi glasovali seveda za muslimane, da se pokaže, koliko so progresivni napredni. In zdaj imaš neke določene občinske svete, ki so pod kontrolo muslimano in se že kažejo ta prve. Zdaj, že v nekaj dnevih se je recimo pokazalo, da so v enem mestnem svetu oziroma enem okrožnem svetu so ukinili tretje stranišče. To je tisto, ki imaš moški, ženska, pa trans in vse ostala abeceda. So ga že ukinili. Tako. Ker so rekli, ne, oni so rekli, pri nas po našem imamo dva spola in to je to. In seveda, to bi lahko napovedali, ker nekaj podobnega se je zgodilo v Ameriki dve let nazaj, mislim, da v Milwaukeeju, ravno tako. Ja, v Milwaukeeju, ja. Ja, v bistvu, ki naj parade ponosa, ne? Tako, ne? V glavnem... Se pravi, progresivni se to vrača kot bumerang. Ja, v bistvu, mislim, na svoj način bi bilo nekako smešen, če prav se bojim, kaj se bo še potegnil, tako razadeva, ne? Ja, poglej, progresivni so nas že dobro desetletje prepričujejo, da te migracije, kakršnekoli so, bodi si ilegalne, bodi si legalne, ne? Ja. Blagodejno vplivajo in na demografijo Evrope, Na demografijo evropsko zagotovo ne, kar niso evropejci. In na gospodarstvo. Samo kaže se, da so ti migranti popolnoma nekoristni. Praktično ne dobivajo dela. Mislim, ne delajo oni. Mislim, veš, da se s temi zadevami že kar nekaj cajta okvarjam. Ja, seveda. In jaz sem pred 20 let nazaj še prej, ali pa še kaj tazga, recimo okoli 12-ga, sem naletel na eno zadevo, eno raziskavo na spletni strani Evropske unije, oziroma tega le Urada za migracijo Evropske unije. Šlo je za en projekt v Franciji, ki je bil, se je začel tam okoli leta 2008 ali pa 2009. So naredili neko projektno skupino, recimo. To so bili Afričani iz frankofonske Afrike. Iz bivših kolonij francoskih. Ja, kar pomeni, da znajo neko, da so obvladali neko stopno francoščine. 100 so jih vzeli, tako da bodo, kako bi rekel, da bo fajn zgledali, ne, statistično. In so jih pripeljali noter v Francijo. Dali se mu vso logistično podporo, se pravi, vse ti uradi so se še bolj ukvarjali z njimi, kot se običajno. In mislim, da po treh letih, tako kaj trajo, je bilo sledeče. Dva sta se zaposlila v francoskem gospodarstvu. 7 je bilo zaposlenih v bistvu v tem istem getu, kot v trgovinah, v ukrepčevalnicah, se pravi sami sebe. 5 jih je bilo občasno zaposlenih, se pravi malo tako, malo drugače. Ostali pa od prvega do zadnjega dneva, se pravi 86, pa na sociali. In zdaj, če sem jaz do tega prišel, se pravi so to videli ali pa bi mogli videti, vsi evrokrati, vsi poslanci Evropskega parlamenta, vsi komisari, nadkomisari, podkomisari in vsi ostali, ampak očitno, pa še enkrat upravljam, to je bil poseben projekt, ki je bil v bistvu, še posebi so ga prav zato, da bodo videli, kako je, in je praktično spodletel. Ja, ki se je skazal za neuspešnega. Zdaj se pa pogleva, kaj si ima o ilegalnih migracijah
in vpliv na gospodarstvo povedati na en današnji gost nadaljavo. To je Mitja Iršič. Politični aktivisti po zahodnem svetu, pa tudi zahodne vlade, predvsem tiste levičarske, na že kakšno desetletje, če ne še bolj dolgo, prepričujejo, da je nekakšna magična pilula za vse demografske težave, ki jih imamo, to, da pač uvozimo čim več migrantov. Seveda, migrante potrebujemo, vsekakor, ne, ampak potrebujemo visoko izobraženo delovno silo in takšno tudi vabimo v zahodne države. Aktivno jih vabimo, ne glede na to, kakšno njihovo poreklo, odkot prihajajo in tako dalje. Ampak seveda, levičarji, ko govorijo o migracijah, ne govorijo o teh migrantih. Oni govorijo predvsem o tistih migrantih, ki so prišli sem oziroma so začeli prihajati sem leta 2014, 2015 in še danes prihajajo. Seveda gre za ljudi iz Severne Afrike in Bližnjega vzhoda, iz nekonfliktnih območij, ki prihajajo sem in vedoč, da ne bodo dobili mednarodne zaščite in politiki jih iz političnih razlogov ohranjajo tu, rekoč, da jih potrebujemo zato, ker nimamo dovolj delavcev za naše gospodarstvo. In kako se je to obneslo? Kako se je obnesla politika Angela Merkel, ki smo jo rekli, wir schaffen das, in jo Nemčija na nekakšen način še vedno danes prakticira, pa tudi druge evropske države. Ja, zelo slabo zaenkrat. Koliko nemških migrantov, ki so prišli leta 2014-2015, je danes zaposlenih? Ja, približno petina. To pomeni, da 4/5 jih pa ni. In še bolj pomenljiva mi je tisti graf, ki se pojavlja na socialnem omrežju X o prispevkih danskih državljanov v BDP. Se pravi, državljanov Danske in tudi stalnih prebivalcev Danske. In zelo pomenljivo je prva črta, ki pravi, da danski državljani prispevajo v BDP tam od 18. leta, ko se zaposlijo, pa do pozne starosti, do pokoja, pa še dlje. Migranti iz drugih zahodnih držav tudi prispevajo v BDP, ampak v malce manjšem obsegu. Tretja črta pa kaže migrante iz Bližnjega shoda, Severne Afrike, Pakistana in Turčije. In ti migranti pa od rojstva pa do smrti v BDP ne prispevajo nič oziroma so neto prejemniki. In moramo se zavedati, da Danska je ena izmed dežel, kjer se dejansko ukvarjajo z integracijo tujcev v lokalno okolje. In so slike takole katastrofalne. Zdaj si pa zamislite, kakšne so slike migracijskih zaposlitvenih ciklov v Franciji, Veliki Britaniji, Nemčiji. Kar hitro boste prišli do spoznanja, da je takšna nekontrolirana migracija ljudi brez porekla, brez papirjev in seveda brez znanj in tudi nekakšne kulturne sposobnosti, da se asimilirajo v naše družbe, samo umirilska za evropsko kulturo in prav tako za evropsko gospodarstvo. Bogdan, poglej, poslušala sem mnenje gospoda Iršiča, on je tudi povedal primer iz Nemčije, kjer recimo samo 1/5 tistih prišla, ko prije v Nemčijo, sploh dela. Pravzaprav, zaradi tega bi težko govorili, da gre pravzaprav za ekonomske migracije. Pri ekonomskih migracijah tako, da si migrant poišče delo, ampak tem ljudem, ki prihajajo, sploh ni do tega, da bi delali. Prvič, dobro, to deloma drži, deloma je pa tudi takole. Ne? Recimo, prvič, vedno več služb, ki so nekoč bile, ne, fizičnih dela, zapravo fizičnih, ja. te grejo ven, konc konca to gre v Kitajsko, Indijo, bok se veri, kam še vse. Druga zadeva je pa tudi tisti, ki pridejo kot strokovnjaki, so neustrezni. Strokovnjaki? Ja. A veš, ko so razlagali zdravnike, pa tako naprej, pa ne? Pa karkoli, ne? Ampak recimo primer zdravnikov na Švedskem, leta 2017 je bil primer. So bili zdravniki, ki so prišli iz Sirije, iz Iraka in tako, pač z tega becirka. Oni so prišli na Švedsko in so dobili tale, kako se reče, pač nek test. Ja. In samo 29% teh zdravnikov, pazi, to so bili zdravniki, ki so že bili šoleni, so že prakticirali, samo 29% jih je šlo čez ta minimalni
standard za švedske zdravnike. Zakaj pa narediti s temi ljudmi? Ali bo zdaj znižil standarde na švedskem ali pa v Evropi, na končno, zato da bodo lahko not pasali? Ali jih boš dal vse na zdravje brez teh doseženih standardov, pa pač upal na najboljše? Ali jim boš pa prepovedal? Posi si pa naredil še dodaten problem, ne? Ker zdaj pa te ljudje bodo najbrž zagrenjeni, užaljeni. Ja. Rabi samo še nekega radikalnega demagoga, ki jih bo začel kurt in imaš lahko velik problem. Ne? No, poglej, ko ravno goriš v Švedskem, nedavno sem bral namreč, da Švedska potrebuje veliko obiralcev borovnic. Seveda. Lahko bi te borovnice obirali ilegalni migranti ali pa legalni migranti, ampak tih nočijo. Teh enostavno nočijo, zaradi tega morajo uvažati obiralce borovnic iz Tajske. Ampak kakorkoli. Zdaj je čas za oglase. Se vidimo po oglasih. Pozdravljeni nazaj v oddaji Večer v kavarni Hajek, kjer se z novinarjem in urednikom revije Demokracija Bogdanom Sajevicem pogovarjava o ilegalnih migracijah in vplivu na gospodarstvo. Bogdan, poslušaj, te migracije vplivajo tudi na varnost posameznih držav, ne samo na gospodarstvo. No, čim so množične migracije, čim je zdaj množičen priliv nekih ljudi noter, to seveda jasno, da vpliva na tudi na varnost, ne? Ker konc koncev vse službe so potem obremenjene, tudi policija. Ne? Dalje, mi niti ne vemo, ker so ilegalne migracije, mi niti ne vemo, kdo li te ljudje so. Ja. Zdaj trenutno govorijo, da se, tako kot je naredil Castro leta 80, ki je poslal kriminalce v Združene države Amerike, ne? Tukaj pravijo, da se zdaj dogaja isto v Severni Afriki na Bližnjem vzhodu, da dobesedno tam praznijo zapore in vse te pošiljajo, vse te kriminalce pač pošiljajo sem, k nam. Zdaj, ne vemo, kdo so te ljudje, ne vemo, zdaj, koliko jih je, kaj so, kdo so. Konc koncev poznamo primere, metajo so stran potne liste, nimajo niti potnih listov, ja. Nobenih dokumentov. Njihove domače vlade pravijo, ne vem, pač ne vemo, kdo so te ljudje, ne, mislim. Zdaj, mi ne vemo, kdo so te ljudje. Jasno, da je to varnostno tveganje, zdaj ne vemo, so to teroristi, so to samo običajni kriminalci, čudaki raznorazni, nomen ne ve. Jasno, da je problem. Poglej, Bogdan, mi da se poznava, mislim, da že 30 let. Ja. Oba sta tudi začela nekoč delati pri Slovenskih novicah, kjer imajo poudarek na kriminal, hodila sva na obrnave in na sodišča in najprej se bo strinjal, da se tudi, ko bi rekel, vsebina kriminala malo spremenja. Poglej, Švedska je bila nekoč najbolj varna država, danes je pa tista država, ki ima največ posilstev na tisoč prebivalcev. Bi rekel, da se struktura kriminala spreminja. Poglej, sem prihajajo ljudje iz Pakistana in Afganistana, ne, kjer sta dokazano države, kulture, posilstev. Še naša policija zdaj posilstvo opredeljuje, kot da je žensko zadrževal na tleh. No. Ja, dobro, to priklanjanje recimo tem tujim običajem, to je bedasto. Ne? Mislim, tukaj sploh ni nobene dileme. Ne? Zdaj, jasno, mislim, tudi seveda nekaj moramo vedeti, kultura posilstva tam, to pomeni una ženska, ki je nemočna. Ne? Ker, če ima brate, pa strice, pa bratrance, polje ne bojo šli na pas, ker to polje tam drugače rešuje. Ne? Pri nas pa deluje to, ja, zato ker se vse tišče neke izgovore, da to oni imajo, ne vem, drugačne mnenje, sama izzivala, kaj zem, ker konc koncev spomen se leta 15 v Kelnu, tist napad kako so tiste feministke tam razlagale, ja ne, se v bistvu punce paste same, ne, če bi to en staroselec rekel, ne, pas, ne, da se ti ne bo kaj zgodil, bi rekel, seksist, ne. Ja. Tukaj pa je bilo malo drugače, ne, ker pač... Še on filozof Pribec je to opravičoval kot, ja, no, kaj recimo, pa ne stori mladi moški zvečera, no, recimo, ne. Sem ena taka, ne. In tukaj, to se pa nobenemu ne zdi čudo, ne, kaj. Ne vem. Zdaj pa tako, ne. Velik vpliv teh ljudi, oziroma velik priliv teh ljudi bo seveda tudi spremenil očitno določene kako bi rekel, pogledna stvar. Je, najbrž, ne vem. Ja. Razen, če bomo dobili vlade, ki bodo desno usmerjeni, ki bodo to, ki se ne bodo ozirale na, ne vem, tako imenane kulturne razlike, pa rekli, pri nas veljajo naši zakoni. In po naši zakoni se bo to kaznovali, potem bomo najbrž drugače. Zdaj pa
stvar voljivcev, konc koncev. Zdaj pa na najno temo gledava kratko animacijo. Okay. To je zgodba o dveh ilegalnih migrantih, Hasanu in Mohamedu. Da sta prišla v Slovenijo, sta preplavala reko Kolpo. To je Hasan. Star je 30 let. Hasan trdi, da se je v Somaliji izšolal za astronauta. To je migrantska aktivistka Vesna. Vesna je navdušena nad Hasanom. Zmaga, zmaga, v Slovenijo je prišel astronaut. Potrebujem raketo. Žal je Slovenija v primerjavi s Somalijo zelo zaostala država. Pojdiva na vlado. Na vladi jo sprejme Robert. Slovenija ima močan vesoljski sektor. Boš moral počakati, da slovenska vesoljska pisarna zgradi raketo. In do takrat boš vsak mesec prejemal 1500 evrov žepnine. In Hasana so dali v azilni center, kjer bo počakal, da mu zgradijo raketo. Vesna ne stoji križem rok in skuša Hasana integrirati. Kakšne znanja še imaš, da jih uporabiš, ko čakaš na svojo raketo? Sem strokovnjak za uporabo pametnega telefona. Vesna skoraj omedli od veselja. O, aj ti strokovnjak, kaj še? Znam pohajkovati po mestu. To je fantastično. Profesionalni sprehajalec si. Takšne rabimo. Povej, kakšno znanje še imaš. Sem kvalificiran gledalec televizije. Vesna od radosti zapleše. Hojoj, ti si pravi človek, da boš rešil nacionalno televizijo. Medtem ko čaka, Hasan v azilnem domu spozna Mohameda iz Pakistana. Vam pravim, to sta sorodni duši. Oba se spoznata na pametne telefone. Kakšna je Slovenija? Odlična dežela. Kako to misliš? Vse ti verjamejo in vse ti dajo. In ženske? Tukaj pravijo, da so kot vegeta. Vse se mešajo. In če preveč smešaš? Tebe zaščitijo, ne njih. O, tudi jaz imam rad Slovenija. Mohamed in Hasan se odpravita na nočni sprehod. V parku Hasan in Mohamed srečata Mojco. Si ti vegeta? Kaj? Se vse mešaš? Jaz nisem Tina. In Mojca zbeži. O, igrala bi se rada. Hasan in Mohamed ujameta Mojco in jo podreta na tla. Začneta jo tipavati in slačiti. Mojca se izmuzne in pobegne. Mojca napad prijavi policiji. Policija ujame Hasana in Mohameda. Mojca trdi, da sta jo hotela posiliti. Samo poigrati sva se hotela. Mi v Somaliji se radi igramo. Podrla sta jo na tla. Prevale smo delali. Policija naredi zapisnik, prijavi Mohameda in Hasana in ju spusti na prostost. Policija v sporočilu za javnost zapiše, da sta Hasan in Mohamed Mojca zadrževala na tleh. Ni res, posiliti sta me hotela. Lažeš, Hasan je astronaut, Mohamed pa uporabnik pametnega telefona. Nista te hotela posiliti. Ni res, posiliti sta me hotela. To je sovražni govor, to je rasizem. In Mojca se znajde na sodišču, kjer jo obsodijo na leto dni zapora zaradi širjenja sovraštva in nestrpnosti do ilegalnih migrantov. In Hasan, on še vedno čaka, da mu zgradijo raketo. Pa Mohamed? Oh, Mohamed je lahko že v Franciji ali Nemčiji, kjer še vedno trenira zadrževanje ženske na tleh. Bogdan, poglej, pogovarjal se o tem, da pač te migracije, te sodobne migracije, ki se dogajajo 2015, ki so nekaj posebnega, ne, negativno vplivajo tako na gospodarstvo, kot povečujejo stopno kriminala. Kakšna je bila po tvoji rešitev?
No, rešitev za začetek je to, kakor sem rekel prej, treba, da se začne, tukaj ne gledamo več na tako imenovane razlike, ne vem, kulturne, ampak se po enem zakonu. Drugič, da se spremi zakonodaja. Konc koncev lahko rečemo, zdaj imamo že zadost noter migrantov, kakor jih hočemo. Rečeš, ne vem, vse ilegalne migracije, vsak, ki pride ilegalno čez, dobi avtomatsko 10 let zapora. Ja, točno to. Pa vsakemu pomaga tudi, da smo si najasnem. Da ne? Je ilegalni prehod meje, kaznivo dejanje, da ni več prekršek samo. Potem se pa seveda gre lahko tudi na vse druge variante. Reče se pač, vsi, ki kršijo zakone kakršnokoli, se jih vrne nazaj. Ja. Vsi, ki so ilegalno noter, kršene zakona. Vsi, ki so ukvarjajo s kriminalom, kršene zakona. Vsi, ki se ukvarjajo s radikalizmom, kršenje zakona. Ampak zato rabiš politično voljo. Politično voljo dobiš pa z glasovi volivcev. To je vse. Ja. Mislim, 10 let zapora, kot si rekel, ne? Pa če pa ponovi, pa 20 ali pa 30. Ne, sej. Pa dokončen bi izgon. Ja, izgon, jasno. Prepoved vstopa sploh v to državo. Ne? Jasno, ne. No, ja. Zdaj se pa pogleda kratko anketo, kaj ljudje menijo o teh migracijah. Ilegalne migracije so invazija in okupacija Evrope. Gre za načrtno uničenje naše evropske civilizacije. Brusijski globalisti dopuščajo ilegalne migracije in jih celo spodbujajo. Ključno z našo vlado. Begunce iz Afrike že dolgo ni več, so v večini samo še ilegalni migranti. Njihov cilj je jasen. Ustanovitev svetovnega kalifata. Pri tem jim pomagajo zahodni globalisti, vojni dobičkari, skratka, pokvarjena svetovna levica. Na volitvah junija v Evropski parlament mora naraščanje ilegalnih migracij ustaviti desnica. Takoj in radikalno. Od ilegalnih migrantov ni nobene koristi, samo stroške imamo z njimi. Prvič plačujemo jim zdravstvo, drugič prehrano, potem kjer bivajo. To niso ljudje, ki bi bili pripravljeni delati za Evropejca, tako kot so to včasih šli s trebuhom za kruhom, ampak je to politični načrt menjave evropskega naroda za menjava belega človeka. In to je zelo velik problem. In države bi mogle varovati svoje meje, pa tega ne storijo. Ilegalne migracije prav gotovo imajo negativen vpliv na gospodarstvo. Predvsem gre za neplačane davčne in socialne obveznosti teh ilegalnih migrantov. Dobivajo seveda pomoč, socialno pomoč, kar pomeni, da je to breme za javne finance in posledično gospodarstvo torej dobi nove obremenitve v smislu davščin in ostalih dajatev, kar pa prav gotovo res močno potem posega tudi v finančno stanje same države. Ilegalni migranti pomembno negativno vplivajo na gospodarstvo in ne obratno. Koristijo javne vire, kot so zdravstvena oskrba, izobraževanje ali socialni programi, ne da bi plačali ustrezne davke in druge dajatve, s čimer bi podprli te storitve. Tovrstne migracije so tesno povezane s povečanjem kriminala, kar negativno vpliva na varnost in stabilnost družbe, poleg tega prisotnost ilegalnih migrantov ustvari trg za ilegalno trgovino z ljudmi in drogami. Pomembno znižujejo varnostne razmere in občutek varnosti, saj so pogosto nasilni in povezani s terorizmom. Deloven človek, ki nima občutka varnosti, je negotov in s tem manj delovno storilen. Prihodki gospodarstva pa so manjši. Bogdan, ker se bližava koncu najne oddaje, ponoviva bistvo. Ja, bistvo vsega tega, kakor so zdaj prišla do tega, da migracije pač nam prinaša nobenih posebnih koristi, množične, sploh ne. Bi se prinašali težave in jaz mislim, da so v bistvu škodili. Še posebej ilegalne bi človek rekel, ne? Ja, pa sej tudi z legalnimi, če imaš množične legalne migracije, je tako problem narišne. Ampak pogledaj, če bi ti iskal recimo posel, delo, recimo v Nemčiji ali v Franciji,
Bi najbrž si ne povedal, bi najbrž šel čez meni, ja, seveda, ja, vse to. Ne? Kako to zgleda, ne? Ampak se pravim, ampak tudi če zdaj masovno, če reče Muti Merklova, zmoremo in spustiš pol milijona ali pa milijona ljudi noter, potem te stvari pač nekako kolapsirajo. No? Bogdan, najin čas se je počasi iztekal. Hvala, ker si prišel v Kvarno Hajek. Še kdaj, živo. Živjo. Hvala tudi vam, draga gledalke in drage gledalci, da ste bili nocoj v Kavarni Hajek. Ostanite še naprej z nami in prijeten večer želim.